Ko imamo linearnost pričakovane vrednosti, se nam odpre neke možnosti za računanje. In vrnili se bomo tej igri na srečo, ki smo jo obravnavali že pred nekaj časa, ki smo jo uporabili za to, da smo motivirali definicijo pričakovane vrednosti. Nismo jo pa znali takrat še zračunati. Zdaj imamo pa v rokah sredstva, da bomo zračunali, ampak najprej moramo nekaj metodoloških stvari povedati. Naslov je zdaj metoda. Indikatorja. In začeli bomo z definicijo, ki bo na prvi pogled izgledala zelo preprosta. Definicija. Slučajni spremenljivki. X rečemo indikator. Ali indikatorska slučajna spremljivka. Če ima vrednosti v množici nič ena. Oznaka za take slučajne spremljivke je tole oznaka. X je del nuli. P. To je v čast Jakobu Bernuliju. V čast Jakobu Bernuliju. Do 1705. Jakob Bernoulli je eden od prvih matematikov, ki je resno pisal o verjetnosti, napisal je knjigo, ki se je reklo Ars Conjectandi, kateri se bomo še vrnili, ko bomo govorili o centralnem primitnem izreku. Pa zdaj, dolgujem vam še pojasnilo, kaj pomeni tisti parameter P, ki je tukaj noter v oznaki. Parameter P. P je oznaka za verjetnost, da je x enako 1. In še opomba. Dosti krat se uporablja bolj oznaka i, kot oznaka x, sicer uporabljamo oznako x za slučajne spremljivke, za indikatorje se pa bolj uveljavlja oznaka i, da je v skladu z besedo samo, torej opomba, pogosto pišemo i je Bernoulli p na mesto. Na mesto x. Kole. Pa še ena opomba, oziroma niti ne opomba. Glede na to, da so slučajne spremljivke za nas funkcije na množici vseh možnih izidov, lahko interpretiramo tako slučajno spremljivko tudi kot indikator nekega dogodka. Zdaj, iz kombinatorike in ostalih delov matematike veste, da je funkcija, ki je ena na določeni množici, nič pa drugot indikator tiste množice. Edino, da v verjetnosti uporabljamo malo drugačne oznake, kot se uporabljajo sicer. Mislim, da sicer se običinoma uporablja hi. Grška črka hi, mi bomo uporabljali pa i. Se pravi, glede na to, da so slučajne spremenljivke, na omega, v resnici gre za indikatorje
dogodkov. Zato bomo pogosto pisali IA za indikator dogodka A. Za indikator dogodka A. Pa še eno opombo, glede oznak, da se ne bomo zgubili. Opomba, alternativna oznaka je 1A. In to oznako boste zelo pogosto videli, posebej, če bo kdo od vas zdaj zabredel v finančno matematiko, se tako oznako več čas uporablja. Takole. No zdaj, očitno je tole, če je I Bernoulijeva slučajna spremljivka, če je I Bernoulli P, je seveda tole. I od I je enako nič krat verjetnost I enako nič plus ena krat verjetnost, da je I enako ena, je enako seveda P. In z drugimi besedami, če je IA indikator dogodka A, je seveda verjetnost, da je x enako 1, je verjetnost A in je I od IA enako verjetnosti od A. Tudi do zdaj je bilo vse zelo preprosto. In do zdaj nismo uporabljali nobene lastnosti, linearnosti pričakovane vrednosti. Dva nekaj lažja, enega pa nekaj težjega. Primer. Lepo x hipergeometrijska slučajna spremljivka. Se pravi, bo x hipergeom n v velikina. Slika, kako taka slučajna spremljivka nastane, je tale. V posodi imamo bele kroglice in rdeče kroglice. In naključno, brez vračanja, izberemo maline kroglice. Se pravi, naključno, brez vračanja, izberemo maline kroglice. In x je enako število belih kroglic. Zdaj, a se te spremni, če vse kroglice izberemo naenkrat, ali pa če jih izberemo eno po eno? A je kakšna razlika? Če vsakeč naključno izberemo eno kroglico in s tem izbiranjem nadaljujemo, kar se verjetnosti tiče, ni nobene razlike, se pravi, kar se vrednosti tiče, lahko izbiramo kroglice eno po eno, dokler jih ne izberemo. Ne. In definiramo tole. Definiramo IK je enako 1, če je izbrana kata, izbrana kroglica
kroglica bela, pa nič sicer. To se pravi, izbirate, pa si napišete ena ali nič, glede na to, ali je kroglica bela ali rdeča. In ko pridete do te kroglice, ste napisali n, nič ali enk. Čemu je enaka ta vsota nič ali enk? Vsakič, ko ste dobili belo kroglico, ste napisali ena. Če zdaj te slučajno spremljivke se štejemo, kaj dobimo? X dobimo. Se pravi, očitno je tole res. Očitno je x enako i1 plus i2 plus in tako naprej plus i n. Ampak, vemo še nekaj več kot to. Vemo tole. I1 je Bernoulli. Kakšen je parameter? Verjetnost, da je prva kroglica, ki jo izberemo, bela, je B deljeno z velikim N, zato ker je B belih kroglic, pa N je pa vseh kroglic. Zdaj pa, kaj pa naslednja? Ok, moram pojasniti tole, da vsa vprašanja, ki jih postavljamo, teh slučajnih spremljivkah, postavljamo, preden se posode dotaknemo. Takrat, ko se posode dotaknemo, začnejo te slučajne spremljivke nastajati in postanejo števila. Preden se pa posode dotaknemo, so pa slučajne spremljivke. Na to stališče se bomo še več kolikrat postavili, posebej takrat, ko bomo govorili o statistiki. O statistiki bom to neskončno krat ponovo. Ampak postavil vam bom vprašanje na malo drugačen način. Če jaz držim 52 kart, pa jih premešam, pa vam dam karto z vrha. Kakšna je verjetnost, da bo rdeča? Ena polovica, ker je pol rdečih in pol črnih. Potem zmešam karte še enkrat, pa jih držim vseh 52 kart, pa bom rekel, zdaj vam bom pa razdelil 27 kart. Kakšna je verjetnost, da bo 17 rdeča? Isto, se ni nobene razlike. 17. karta je lahko katerakoli od kart. To se pravi, da bo z enako verjetnostjo rdeča ali pa bela. Kaj pa tukaj? Če pogledate tole posodo, preden se jo dotaknem, pa vam rečem, kakšna je verjetnost, da bo 17. kroglica bela? Nisem se še dotaknil posode. Bezna. Ja, isto. Zato, ker je lahko 17. kroglica katerakoli. Katerakoli se lahko pojavi kot 17. kroglica in katerakoli z enako verjetnosti. To se pravi, da vse te slučajne spremljivke imajo enako Bernoullijevo porazdelitev. To pomeni, da lahko napišemo tole. Ker je katerakoli kroglica, lahko kata kroglica, je verjetnost, da bo kata kroglica bela enaka b deljeno z n. Torej, vse te, torej je i k, je tudi Bernoulli b deljeno z n. No, zdaj pa imamo x napisano kot vsoto, teh indikatorjev pa lahko zračunamo. Se pravi, računamo e od x je enako e od i1 plus in zaradi linearnosti, ki jasno velja tudi za vsote več slučajnih spremljivk, ne samo dveh, dobimo potem tole, da je to e i1
плюс E и 2, плюс и така напред, плюс E и N. Vse slučajne spremljivke imajo enako pričakovano vrednost, dobimo b deljeno z n plus b deljeno z n plus b deljeno z n je enako n krat b deljeno z n. Pa smo zračunali pričakovano vrednost hipergeometrijske porazdelitve s tem obvozom okrog, da smo šli skozi indikatorske slučajne spremljivke, s čimer so stvari postale zelo simetrične in zelo elegantne. Zdaj mimo grede, če vam razdelim pet kart z dobro primešanega kupa kart, koliko je vaše pričakovano število asov? Asi so štirje, to se pravi dobrih kart je 4 so dobre karte, 52 je vse, 5 vam jih razdelim, je 5 krat 20 deljeno z 52. To se pravi, če vam razdelim 5 kart z dobro premišljenega kupa kart, boste imeli približno 1/2 asa. Vaše pričakovano število asov je 1/2, okrog 1/2. Takole, zdaj se pa lotimo tega bolj zahtevnega primera, ki sem ga že enkrat pripisal na tablo, zdaj ga bomo pa dejansko zračunali. Primer. V internetni igri na srečo imamo 12 ploščic, ki izgledajo odkole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Najprej imate 4 enke, potem sta 2 dvojki, potem trojka, D, S, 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 S. Se pravi, zdaj ploščice se v igri obrnejo. Naključno premešajo. In igralec jih odkriva. Od leve proti desni. Se pravi, stvar bo izgledala takole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. In zdaj, igra se konča, ko igralec odpre karto stop. Pravi, igra se konča. Ko igralec odkrije prvič ploščico stop, S je enako stop. In zdaj povedal sem že, da izplačilo je vsota vseh številk. Če pa med odkritimi karticami še D, se pa ta vsota pomnoži z 2. To se pravi, da izplačilo je vsota odkritih števil če pa je med odkritimi ploščicami še D, se ta vsota pomnoži z 2. Se ta vsota pomnoži z 2. Takole, to sem, vsi razumemo. Igra je popolnoma jasna. Kar smo ugotovili zadnjič, je, da lahko smatramo izplačilo te igre
kot slučajno spremenljivko. Se pravi, označimo izplačilo z x. Plačilo z x. To je slučajna spremenljivka. In kar smo zadnjič ugotavljali, je to, da kar smo največ pripravljeni plačati za igranje te igre, je pričakovana vrednost te slučajne spremenljivke. Se pravi, vemo, da smo za to igro pripravljeni plačati največ pričakovano vrednost. Zdaj se pa pojavi vprašanje, kako bi to pričakovano vrednost zračunali. Vemo, da pričakovana vrednost je vsota vseh možnih vrednosti, pomnoženih z verjetnostjo, da dobimo tisto vrednost in to moramo se šteti. Problem, ki ga imamo v tem konkretnem primeru, je, da je iskanje po razdelitve zelo zamudno, zelo zoprno. Zato bomo ubrali kakšno drugo pot in zdaj, ko imamo indikatorske slučajne spremenljivke in ko imamo linearnost za pričakovano vrednost, lahko vse skupaj izračunamo. In ideja tega je tale. Označimo si ta prvo enko, da si jo oglejmo. Spravi, oglejmo si to enko. Pa se vprašamo, a ta enka bo prispevala k našemu končnemu izplačilu. Kdaj bo tale enka prispevala k našemu končnemu izplačilu? Če bo pred vse. Če bo pred vse. Zdaj prispeva pa tale enka lahko kaj? Ali pa dva. To se pravi, da vas to spominjam na kaj, če se zgodi dogodek, da je ta enka predsejen in da je ta predsejen, bo prispevala dva. Če se zgodi dogodek, da bo ta enka predsejen, da bo pa zasejen, bo pa prispevala ena. Se pravi, kako bi lahko napisali prispevek te prve okrožene enke k celotnemu izključilu? Pravi, ideja je to. Pomislimo, koliko obkrožena enka prispeva k x. Zdaj, prispevek je tale. Je ena, v kjerem primeru? Če je bom rekel, a ena, ena. Bom potem povedal, kaj to pomeni. Plus dvakrat indikator A1, 2. Pričemer je A1, A1, 1. Je dogodek, da prva enka prispeva 1, A1, 2. In pa dogodek, da prva enka prispeva 2. To se pravi, da lahko prispevek enke napišemo kot neko slučajno spremljivko, ki jo izražimo z indikatorji dogodkov. Kaj lahko naredimo pa z vsemi ostalimi številkami, ki jim tegnejo prispevati? Kaj pa za tega? Pa lahko naredimo isto. Pa za tega lahko naredimo isto. Se pravi, vsi
tile po vrsti bodo prispevali nekaj. Se pravi, prvi štiri enke bodo vse prispevale tole, pa napišemo takole, da rečemo A, J, ena je enako J, ta enka je pred stopom, ampak D ni pred stopom. Pa A, J, 2, napišemo J, ta enka je pred S, D je pred S. A zdaj jasno, kako bomo napisali celoten X. Predlog za ostale. Na popolnoma enak način. Za naslednjim korakom bom gledal dvojke, pa rečem, podobno definiramo. B, ena, J je dogodek. Dvojka, J ta. Dvojka je pred. S. In D ni pred S. Pa B, oziroma tako, J1, mislite, J1. Pa B, J2, ne, J ta dvojka je pred S, pa D je pred S. Pa C, ena, ena je tri. Pred S, D je pred S, pa C, 1, 2 je enako isto, pa D, zdaj ne bo ta prvi ni, drugi je pred S. In zdaj imamo vse napisano, kar potrebujemo. In zdaj lahko tole slučajno spremljivko razbijemo na koščke posameznih prispevkov. Zapišemo lahko. X je enako. Sota, J je 1 do 4, 1 A je 1, plus 2 krat vsota, J je 1 do 4, 1 A je 2, plus sota, J je enako 1 do 2, pa dvojka, pa B je 1, plus štirka vsota, J enako 1 do 2, pa 1, B, J, 2, pa plus trojka krat 1, C, 1, 1, plus šestka krat 1, C, 1, 2. Se pravi, tole veliko slučajno spremljivko smo zdaj razstavili na kose. Razbili smo na prav faktorje s tem, da smo obrnili razmišljanje, pa smo rekli, na mesto, da gledamo celotno slučajno spremljivko, bomo gledali posamezne prispevke. In zdaj, če si vi vsakič, ko te ploščice obrnete, napišete te enke oziroma ničle in jih seštejete in pomnožite, koliko sem tam napisal, dobite točno končno izplačilo. Kako je zdaj s pričakovano vrednostjo take vsote? To so slučajne spremljivke, ki jih seštevamo ali pa množimo s konstanto. Vemo, da je pričakovana vrednost linearna, to se pravi, da lahko napišemo pričakovano vrednost kot vsoto pričakovanih vrednosti. Pa še to vemo, da je indikator nekega dogodka enak indikatorju, da je pričakovana vrednost indikatorja dogodka enaka vrednosti iz tega dogodka. Se pravi, zaradi linearnosti
linearnosti bo veljalo, da je f od x je enako vsota j je enako 1 do 4 verjetnosti a j 1 plus 2 krat vsota j je 1 do 4 p a j 2 plus 2 krat vsota j je 1 do 2 verjetnosti b j 1 plus 4 krat vsota j je 1 do 2 verjetnosti b je 2 plus 3 krat verjetnost c 1 1 plus 6 krat verjetnost c 1 2. Takole, in zdaj ostane samo še to, da zračunamo verjetnost posameznih dogodkov, kar pa ne bo zelo težko. Kaj mislite? Kakšne so verjetnosti teh štirih dogodkov, tej vsoti? A je kakšna od teh enk privilegirana pred ostalimi enkami? Ne. A ne vsi tisti dogodki bodo imeli enako verjetnost zaradi popolne simetričnosti med enkami? In isto velja za obe dvojki. Pa gremo zračunati A1, 1. Kako se pa tega lotimo? Zdaj pa, ko razmišljamo o A1, 1, o dogodku A1, 1, si bomo ogledali samo tele ploščice. Enko pa tele. In tele ploščice bodo na nek način permutirane. Ko mi obrnemo ploščice, se bo vidilo tole. In tele stopi in enke in dve se bodo nekje porazdelili. Pa recimo, da je takole. Recimo, da je d tle, pa da je enka tukaj, pa en stop je lahko tukaj, en stop je lahko tukaj, en stop je lahko tukaj, pa en stop je lahko tukaj. Zdaj vas pa tole vprašam. Če mi pogledamo samo vrstni red teh šestih ploščic, a so naključno permutirani? Se pravi, če permutiramo vseh 12, pa potem ostale, ki nas ne zanimajo, strani vržemo, pa obdržimo samo tele modre. A smo inducirali na ključno permutacijo? Smo inducirali na ključno permutacijo. To se pravi, da ko, če gledamo samo prvo enko in d pa te štiri s, s je, jih na koncu vidimo naključno permutirane. Kdaj se bo pa zgodil dogodek A1, 1? To se pravi, da bomo v naključni permutaciji teh videli enko pred sejem, d-ja pa ne pred sejem. Kaj se mora zgoditi? Kako mora biti naključno permutirane? Najprej mora biti ena na začetku, pa pa s. Se strinjate s tem. Se pravi, da če hočemo, da se zgodi, hočemo, da se zgodi a ena, ena, moramo videti najprej enko in potem s. Sledi tole. Verjetnost A1, 1 je enako. Kakšna je verjetnost, da je enka na začetku? Za enko imamo šest možnosti. Ali kakšna od teh možnosti privilegirana?
ena se lahko znajde na katerem koli od šestih mest, ko permutiramo vse te ploščice. Se pravi, verjetnost, da je na začetku enka je ena šestina. Kaj pa pogojna verjetnost, da bo za njo prišel stop? Ostane nam pet kartic, ki so pa tudi naključno permutirane. In kakšna je verjetnost, da dveja ni med ta prvimi? Štiri od petih, to se pravi, štiri od ne. Zato, ker teh je šest. En, dva, tri, štiri, dve, šest. Vse so naključno permutirane. Enka je na prvem mestu z verjetnostjo ena šestina, ker bo z enako verjetnostjo na katerem koli mestu. No, zdaj, v istem kompitu, podobno, je p, a, ena, dva, je enako. Kaj se mora pa zdaj zgoditi? Zdaj imamo pa dve možnosti. Ali se zgodi d pa ena, ali se zgodi pa ena pa d, pa potem stop. Se strinjate. Kakšna je verjetnost, da se zgodi ena pa d? Je spet ena šestina, potem hočemo pa takoj za njim pa d. To se pravi od petih eden, se pravi ena petina v tem primeru, ali pa v drugem vrstnem redu. Najprej d pa pol enka, verjetnost, da je d na prvem mestu, je spet ena šestina, potem hočemo pa tole enko, na drugem mestu je ena petina. Se pravi, da dobimo 2 deljeno 6 krat 5. A moramo še kaj zdaj računati, ali bomo kar napisali vse, kar potrebujemo? Lahko zdaj kar napišemo vse, kar potrebujemo, ker smo vse že premislili. Ali razmišljaj kaj drugače za ostale enke? Že prej smo ugotavljali, da vse enke najbrž prispevajo popolnoma enako, zato ker ni nobeno od njih privilegirano. Ko jih permutiramo, je vse eno, kje smo jih napisali na začetku. To se pravi, vse enke bodo imele popolnoma enak prispevek, ker končnemo izplačilo igre. To je, da dajmo napisati. Se pravi, računamo i od x. Je enako. Zdaj, vsi ti štiri imajo popolnoma enako verjetnost, ki smo jo izračunali. To se pravi, je tukaj štiri. 4 krat 1 šestina krat 4 petine plus ta drugi je pa 2 krat tega, moramo zdaj napisati tole verjetnost, je pa 2 deljeno s 6 petin. 2 deljeno 6 krat 5 plus. Zdaj tukaj imam že na začetku 2, pa je dvakrat. Koliko je verjetnost pa tega, da bomo dobili eno dvojkico na začetku, potem pa s, ne bomo dobili d-ja. A je kaj drugačen razmislek kot tukaj? Ne. Popolnoma nič drugačen razmislek je, se pravi, da bomo dobili eno šestino krat 4 petine plus 4 krat eno šestino krat 2 krat 6 petin. Se pravi, 2 pa 6 krat 5. Plus 3. Kakšna je verjetnost, da bomo na začetku dobili trojko, pa pol, da bomo dobili trojko pa s. Spet je isti razmislek. Sej so vse kartice enake, 1 šestina krat 4 petine. Se pravi, tukaj dobim 1 6 krat 5 pa 4-kica plus 6 verjetnost, da bo trojka prispevala 6, je pa tista ta druga. 2 deljeno 6 krat 5. 2 deljeno 6 krat 5. Evo, pa jo imam. Zdaj se vse skupaj prevedlo na čisto navadno seštevanje ulomkov.
Pa še to imamo zaradi simetrije, je bilo potrebno zračunati samo štiri verjetnosti, pa še tiste štiri so bile vse enake. Na zadnje se je vse skupaj prevedlo na en čisto enostaven razmislek o permutiranju šestih ploščic, med katerimi je samo ena številka. In ker celotna permutacija inducira na ključno permutacijo teh šestih, smo lahko vse zračunali. No in zdaj pa dajmo še šteti tele ulomke. To je veliki trenutek, če sem jaz to vse prav napisal. Je enako. Zdaj bom dal kar na skupni numerac 30, da bo malo lažje. Se pravi 30. Upam, da 11 krat isti oklepaj prvo. Kako? 11 krat ta prvi oklepaj in vse skupne. 11 krat ta prvi oklepaj, to je 88. Ne, oklepaj pa 4,15. Zdaj, tle imamo štiri, zdaj, če izpostavljamo, dobimo te, tukaj ga dobimo štirkrat, pa tle ga dobimo še štirkrat, pa tle ga dobimo trikrat, se pravi 4 plus 4, 11 krat tale vsota, 11 krat 4 plus 4 je 8, je enako 88 30, je enako 44 15. Evo, in ta odgovor, sem vam takrat dal, to je odgovor na vprašanje, koliko smo največ pripravljeni vplačati, za da igramo tole internetno igrico na srečo. In če pogledate, to je približno 2,93, kar je bil pa rezultat simulacij, ki smo jih zadnjič izvajali. To pomeni, da z linearnostjo pobojne, z linearnostjo pričakovane vrednosti, pa z malo spretnosti, smo s tole slučajno spremenljivo pa lahko napisali kot vsoto preprostejših slučajnih spremenljivo. In to je metoda indikatorja. Zelo dosti krat se da slučajne spremenljivke, ki nas zanimajo, napisati kot vsoto preprostejših slučajnih spremenljivk. Dvakrat smo to naredili danes. Prvič smo napisali hipergeometrijsko porazdeljeno slučajno spremenljivko kot vsoto indikatorja in smo zlahka zračunali pričakovano vrednost. Tukaj je bilo izražanje naše slučajne spremenljivke za indikatorji malce bolj komplicirano, ampak tudi ne toliko. Ne. Celotno zgodbico smo samo okrog obrnili, pa smo rekli, namesto da se ukvarjamo z porazdelitvijo slučajne spremenljivke x, ki jo je zelo zoprno zračuna, zato ker je treba zelo dosti gledati posebnih primerov in ogromno nekega preštevanja je treba, ne rečem, da se ne da. Z matematiko se to vseeno da, hitro naredi, ampak je pa zamudno. Tukaj smo pa stvar obrnili, pa smo gledali na mesto celotne slučajne spremenljivke prispevke posameznih kosov. Kaj pomeni, da smo slučajno spremenljivko razkosali na manjše kose, ki so postali obvladljivi in tle smo pa potem zelo zlahka zračunali. In v resnici, če je kdo zelo matematično formalističen, smo naredili to, da smo na prostoru vseh možnih izidov, množica vseh možnih izidov je tukaj lahko množica vseh permutacij, teh 12 permutacij. In strinjali se boste, da je izplačilo za vsako permutacijo neka funkcija te permutacije. Če vam jaz dam permutacijo teh 12 ploščic, mi vi lahko poveste, kakšno bo izplačilo na koncu, oziroma mi lahko poveste, kakšna bo ta slučajna spremenljivka x. In z temi indikatorji smo tole funkcijo samo malce bolj zvito napisali. Napisali smo jo v drugačni obliki, tako da smo seštevali indikatorje. Tako da x je v resnici ista funkcija, kot je vsota slučajnih spremenljivk na desni. In v resnici nismo delali nič drugega, kot to, da smo preštevali permutacije, ampak smo jih preštevali na dosti bolj zvit način. Tako da tle se verjetnost na nek način loči od teorije mere in loči od kombinatorike, čeprav oboje trdijo, da je verjetnost samo podaljšek njihovega področja, s čimer se je seveda ne strelja. Takole. To je to za danes. Thank you.